To je velika stvar, kar je inštitut 8. marec naredil, v smislu organizacije, v smislu izpostavljanja te samo prevare, ne, da je v liberalni Evropi splav rešeno vprašanje in posod dostopen in tako dalje. In seveda tudi v smislu navigiranja vsega tega političnega močvirja, jaz na nek način te razumem, Andraž, ker smo velikrat, vsakič znova je nekako pač rekla, na tem smo, da zgubimo, in potem so zmagali z naskokom na vsakem glasovanju, pa na ponovljenem glasovanju in tako dalje. Ampak tisto, kar je ta ustrajnost pri teh postopkovnih manevrih, ki jih je, da ne vem, če jih je vodila, vsekakor jih je pa zelo eksponirala ta skrajen del slovenske desnice v Evropskem parlamentu, na čelu z Matejem Toninom, ki se socialno gledano vedno bolj radikalizira, je ta bitka, njen rezultat ni majhna stvar. In večina, ki je bila v Evropskem parlamentu, daje tudi Evropski komisiji kritje, seveda, mehanizem je prostovoljen, ampak mislim, da v 22 od 27 držav članic je splav urejen na način, ko je dostopen pod nekimi normalnimi pogoji, kar pomeni, da lahko danes 22 držav reče, evo, mi smo za basically no extra cost. Pa tudi, če jih samo pol je cilj dosežen.